Čau vsi, Denko tle in dobrodošli nazaj v še eno epizodo Minecraft Survivala. Danes se znajdemo na širnih, snežnih planjavah neke tundre tukaj, najdu sem meni glu mimo grede. A pa tam je tudi vas, sem šele zdaj opazil. Torej zadnjič smo iskali ta nove pse, oziroma volkove, ta nove skine, ki so prišli zdaj v 1.24 ali 5 ali v kjerem. Zdaj sem že v 1.26, no. In prišel sem do sklepa, da sem očitno preprosto ostajal preblizu sponu in nisem šel dovolj daleč, da bi se lahko sponali ta novi volkovi. Vsaj upam, da je tako. Zdaj se nahajamo 2500 kock proč od spona, približno. In še lahko gremo naprej. In gremo najti enega noga psička, Še prej pa dejte stisniti like, gremo do 1000 lajkov na tem videu, to bi bilo izjemno. Pa dej komentirati, kaj je tvoja najljubša stvar v Minecraftu. Pa stisni subscribe, zastonj jaz ne podpiraš kanal, si obveščen, ko je nov video in pogledaj si najjači merch na brasquad.si, bruhsquad.si. Danes rokam pr babici majco, ampak imamo še en kup drugih, tako a zagotovo boš lahko najdu kakšno, kad je tudi tebi všeč. Dobro, gremo zdaj naprej z dejanskim videom, no pa dejmo pogledat, kaj se dogaja v tej vasi. Da vidimo, če imamo tudi tukaj dolge nose. O, pa imajo jamo z Endermanom, to je zanimivo. E, veš kaj, dejmo ga jeti poskušati ubit. O, tudi zombi je tle. Ja, tukaj pa ni tako fajn, ne zdaj, kaj si na soncu. Jej. O, živjo. Malo si me ustrašil, kaj imaš ti lepega. Neč, ene modre hlače, kaubojke bi prodaja, pa so ful drage, tudi v Minecraftu zgleda. Kdo bo dal 3 emeralde za hlače? Ok, mogoče tukaj jaka je bolj mraz, ne, da ti bo toplo v noge, ampak imam železeno klep, tako da. O, tukaj je voda. Zanimivo. Endermeni ne marajo vode. Ej, kam greš? Andy Blendy. Čaki malo. Ti bom naredil eno fino luknico, da se vam lahko zateku noter. Zdaj pa, Buras, pridi sem. Naj te ni strah. Ojoj, tja je šel. A ne, ok, prišel je nazaj. Lepo. O, pobral je kost zemlje, lej pameten je. Hoče pobrati vse kocke dol, da prije do mene. No ja, ustavilo se je pereni, tako da očitno ni prav tako pameten. Let's go, walalala, dubil sem ender perl. Enderjevo perlo. O, si to so pa napredni villageri, le to, naredili so lebdeče lučke. Damn, brez nobenih balonov ali motorjev ali česarkoli. E, kako ste pa to naredili? Ne znajo pa vrat zapret za sabo. Tukaj tudi noben ne živi, kot kaže. O, sedlo. Jaz imam ful preveč stvari na sebi. I guess, da bom... Čekaj, če je kje kakšen crafting table? A ja, se ga imam. Bom naredil čopič. A se jih da stekat? Ne, se jih ne da, seveda, ker je pač orodje. Zdaj nisem rešil nič problema s prostorom v bistvu. No, pejmo še spat med tem, ka razmišljamo in tuhtamo. Daj mi to skrinjo, najlepša hvala. In tudi sedlo v njej. A, že vem, če se vam znebil. Gnilega mesa. Daj mi to nazaj. Čeprav gnilo meso bi bilo fajn za nahraniti pse. Ampak imamo tudi piščance in ta raw beef pa to. Mislim, da ne bo problem, če se vah sploh najdemo te presnete pse. A, ne, tisto je zajc, ok. In ta dva se nekaj menita. In zdaj sta končala, kad sem jih pogledal. Zato je ok, me boš napadil, me hočeš utišati, Ne, skrajno sumljivi so tebi villageri. So ena druga sorta tukaj, ne vem, s čim jih hranijo v tem snegu. Ok, gremo še naprej proti zahodu. Oh, hello, muca. O, lej to, pred mano je neusmiljeno ubila zajca in zdaj beži. Sem te videl, bom pričal na sodišču. Mamo pujse, mamo krave in piščance. En par krav bom ubil. Sorry, krave, ampak rabim usnje in meso. Najlepša hvala. Piščanci. Veš kaj, danes naredimo premirje s piščanci, danes jih ne bom dosti ubijal. Nočem, da izumre cela populacija piščancev, kaj konc koncev so zelo okusni. Nočem ponoviti tiste napake, ko so naredili z dodoti, ko so jih lovili do izumrtja. Ali kako so že oni izumrli, sploh ne vem. Tam je kon. In jaz imam zdaj sedlo. Ne, predaleč je od doma, da bi ga bilo vredno udomačiti. Dejmo jaz zdaj čez to velikansko lužo. A je še vedno proti zahodu? Yes! Čekaj, a je tisto plaža ali je puščava? Se mi zdaj samo plaža. Lažni alarm. Womp, womp. Kaj pa tam? Tam zgleda, da je neka velikanska gora. Z lebdečimi otočki. Kako kot kaže, no vsaj. Ne vem, če 3000 plus kock proč od spona ne najdem ta novih volkov, mislim, da bo čas za se preprosto udat. Iti domov, kaj zgraditi ali pa narudarit. Da ne bom imel dveh epizod popolnega nesmisla. Zapored. Ne bom se med tem malo pogovoriti, Kako ste mi, kaj? Upam, da se maste lepo, ne? Jaz trenutno sem kar v redu, ne? Razen tega, da ne najdem novih volkov.
Pod kom imamo grede bližo se evropsko prvenstvo v nogometu, a spremljate to? Jaz kar dosti. Če ja, za koga navijate? Slovenija se je zdaj uvrstila po dolgem času spet, se mi zdi drugič v zgodovini na evropska. Prvič je bilo tako v 90-ih, ne? Mi med tem smo dosegli drugi breg luže, imamo pujse, nemamo volkov. Dobro za pujse, ne? Če gledamo pač te pravljice, ne? Sveš tista volk in trije prašički. Samo da tle so več kot trije prašički, volk pa noben. In tudi nobenih hiš niso zgradili. Ok, pa to. Podzemna luža. No, v bistvu je to bilo bolj bogo zdaj, ko neko toček, očitno gremo naprej po luži. Tam imamo želve, če prav vidim, ampak njih se ne da udomačiti, se jih da samo parit. V bistvu njihova jajca lahko pobereš, kar jih zvalijo, to je kar fajn. Pride prav v določenih farmah, zato ker zombiji in zombi pujsi in še ne vem kdo napadajo ta jajca, jih hočejo zdrobiti. Ker so eni veliki nešramni zljobnježi. Mimo grede, zdaj imamo tudi denko kapce na brasquad.si, zdaj ka bo bolj toplo, bo bolj pripekalo sonce. Tako da tudi to si lahko pogledate in nabavite, če hočete. Ti bo dobesedno na čelu pisalo, kdo je tvoj najljubši youtuber, eh? Ali no, upam, da sem vsaj od koga, tako ne vem, vsaj sedmi najljubši youtuber, eh? Pa jaz sem vsaj od koga, eh? Bom malo bolj skromen. A je to Flower Forest? Ouu, čaki malo. To je pa eden od ta lepših biomov, če mene vprašaš. Le je to. Brš, Ligan. Ligan hoče priti v čoven z mano. Ne vem, če boš preživel, Buras. Wow, koliko lepih rožic, In vse ta bele rožice ti dajo sivo barvilo z nekega razloga. Oh, baby ovčka, wow. Ful požrešna, le to, le koliko je. Bo hitro zrasla, ej. O, tulipani in to koliko, oranžni, smo na Nizozemskem kar naenkrat. Kje so kakšni holandski psi? To je nekam previsoka nadmorska višina za Nizozemsko. Smararagd. Smararagd, prvše smo na level 17, zanimivo. Še več krakrakrakrav. Ne za dolgo, seveda. Sorry. In tam imamo Jerry... Oh. Sorry. Tam imamo Jerry biom. Jerry... Cherry. Cherry Grove. Ja, ful lepo, ne? Grem pobrat en vzorec, par sadik, da bomo lahko posadili, če bomo hoteli. Ampak še vedno nobenega volkeca. Par teh rožic bom tudi pobral, če se ne rabimo. Zemlje ne rabimo. Bom pobral en stek tega. Tako. In še kakšno sadiko, prosim. A, evo, dve sadike, ni slabo. Savana! O, to je huge, mislim, da so pasovci v savanah, ne? Če ne celo tudi en od ta novih skinov za volke. Mimo grede, če spiješ en požirek vode, vsakič, kaj jaz rečem volk v tej in prejšnji epizodi, boš popil toliko vode, ko rabiš v treh dneh. Kar ni nujno slabo, samo ne prehitro popit preveč, kaj pol lahko nastradajo ledvice in greš v bolnico. Seveda vse v zmernih količinah, ampak zdaj pa jaz hočem v zelo nadpovprečno nezmernih količinah dobiti luske od pasovcev, prosim, zato sem čopiče nerdu. Pasovci, kje ste? Prosim reči, da bojo pasovci tle. Če ne bom rabo iti pogledat, če sem na ta pravi verziji, prosim te. To so pa nekam volneni pasovci, never mind, to so ovce. Vodni pasovci, ne, samo ligni so. Tam? Mislim, da tisto tudi samo ovca. Aha, pasovc! Ne, to ni pasovc, to je samo ovca rjave barve, joj. Aha, pasovc! A, ne, tisto je streha od hiše. Najdli smo še eno vas, upaš vrjet. No, lih prav, a imajo kak hotel, da grem prespat, prenočit. Imajo golema, cool. O, okej, bom kar tukaj. Rasla je trava v tej hiši, tako a sklepam, da noben ne živi tle. Tudi noben ni pršu spat sem. Ali pa so samo zelo nemarni in so zanemarli spomladansko čiščenje. Čeprav, no, v savanah ni lih pomladi in tega, ne, samo sušno in deževno obdobje. Wow, kaj pa to? Take sorte hiše pa še nisem videl v Minecraftu. To je od kovača hiša, očitno, ampak... Ta savanske variante pa še nisem videl. Ole, to zlato. Ok, bom to pretvoril v ingote, da lahko še to poberem. Bom vzel ta novo klep. Evo, ja, malo se preoblečemo, ne, to je fajn. In skrinjo bom pobral. Za ostalo niti placa nimam. Res bi rabili povečati inventar v Minecraftu. Holy, stari. Tudi grindstone bom mogel pustiti. Že tako bom rabil še en dodaten plac za luske, a ne? Če seveda dobimo te presnete pasavce. O, tam je še ena vas, lej tam, v planjavah. Ali ne planjavah, plains. Ko se temu reče travnik. Prerija, niti ne. Sem skori 5000 kock proč od spona. Tukaj zagotovo... Še nismo generirali nič terena pred updateom. Ampak še ve... Oh! Oh!
Nevermind, pusti to, kar sem hotel reči. Pasavc! O, liko so cute. Zdaj, če šprintaš v njegovej bližini, se bo skrival oklep. O, to je tako luškano. Zdaj te bom pa zelo boleče odrešil neki lusk. Prosim, ne zamerit. Čekaj, sej to samo rad klikaš s čopičom, ne? Ja, juju, ja tjebi govorim. O, sorry. O. Ja! Isn't it cute? Olih, kar sem ugotovil, da sem ves čas na ta napačnem zaslonu. Ponavadi sem na tem, ko Minecraft igram. Ano, vse v bistvu tudi ni slabo, če sem na tem, ko se vidi pole v chatu, če kaj piše, ali so achievementi. Dejte mi povedati v komentarje, ko imate rajši. A sem levo spodi na dnu, ali sem tako levo na sredini. Okej, dej mi zdaj to lusko. I guess, da se vam teh hlač znebil. Niso nekaj posebnega. Okej. Zdaj pa, gospod, bom potreboval vse luske, kaj jih premorete. Kam je pa šel? Se kaj na ful dobro zakamuflirajo. A, mislim, da je tukaj. Ja, evo ga, tukaj je. Živjo. Dej sem. Dej. Oh! What? 4 luske in se ti že zlomi čopič? Oh my god, 2 sta bila ful premalo. 8, a ste jaz sploh lahko naredim en pasji oklep? Okej, rabiš jih 6 za enega. Damn. Se mi zdi, oni tudi naravno spuščajo luske, ampak ne vem kdaj. Mogoče še, ko so mladiči in rasejo, ne vem. To pa ni v redu. Moram iti pogledat, če ima kdo kaj bakra v vasi. Ali pa, če ga je kaj tukaj v kakšni jami. Sej, bakar načeloma, dobiš zelo hitro. Perje imamo, to ne bo problem. Ojoj, creeperji. To tudi ne bi smel biti problem, ne, creeperji. Mimo grede, ta gramos mi gre naloma na živce. Ja. Kako je fajn, kad ko pade. Živjo, creepy, kako ste kaj? Prosim, da se razstrelite. O, tam je bakar. O. Bye. Ha! Probajmo ne umret danes. A je prav. Noro, tle je neki bakurja. O, kar nekega je. O, let's go. Mi je všeč, da prijel v tako velikanskih najdiščih. Oziroma v žilah, količinah, whatever. Gaj, še kaj. Noro, zapeč imam. Ne, ampak lahko poberem kamen za njo. In premog bom tudi treba nabrati, a se je tam. Se mi zdaj je bila ena peč tudi v vasi, ampak ne bom motil domačinov, danes se počutim prijaznega. Razen do zombijev in kostko, to seveda. Mrš, puste me na miru, a ta me že strelja. O, tepeta se! Ajde, zombi, imaš to, zombi! Bojim se, da nima tega. O, imel je to, zmaguje! Zombi, legenda, si mi olajšil delo. In tam je še en, ampak njega voda blokira, bro ne zna plavati. O, daj mi še to železo, I guess. Plac na srečo imam. O, tam je še več bakurja. Daj mi ves bakur. O, imam že en stek. Damn, stari. I guess, da ne rabim 2 mečev. Bomo kmalo itak na diamantnega prešaltali. In da dobimo premog, tudi sekura lahko gre. Dobro si mi služila. A, daj mi nekaj premoga. Ga bom pobral samo toliko, ko rabim za bakar spečt. Zato, kaj itak nimam placa za več kot toliko. 16, to je dobesedno točno za 2 steka. Če se nisem zmotil v tej osnovnošolski matematiki in... ja, vse imamo. Okej, gremo nerdit page. In dejmo bakar s page. Upam, da nisem nadležen s temi čudnimi naglasi, izrazi in izgovorjavami. In če sem, mene briga. Nja. Hello, konički. Hi, koniček. Hi. Huha, hiha, hu. Delovna miza. Page. Boom. Bakr. Premog. Evo ga. O! Spet, gospod, zakaj me danes vse straši? Najprej villager, zdaj pa coin. Jaz res nočem bitcoin. Ha, štekaš, okej. Bakr. Daj mi palililice. In zdaj... brush. I guess, da bom mogel tudi par stvari za silno dat v skrinjo. Evo. Da si naredimo plac za luske. Ma, se bojim, da bom jaz to skrinjo zgubil. Kaj je tisto? Tisto je šiprek. Tam v daljavi. Sem že gledal, kaj je Herobrine? Ne, šiprek zgleda je. Okej, daj mi še več ovaj čopič. Bom naredil vse čopiče na svetu vseh časov. Da dobim čim več lusk. Kon, kaj hoče? A hočeš, da naredim burger s tebe? Bejš proč.
Dobro, zato da ne bom zgubil placa, ki je ta peč in to bom naredil stolp iz buč kot signalnik. Probajmo zdaj preživeti padec. Branko! Moram paziti, da se ne Branko utopi ali zaduši, ne? Kako se reče, kadar riba umre zato, ka ni v vodi? Da se zaduši? Deluje isti princip, ko če človek v vodi umre, ker nima dostopa do zraka, ne? Samo, da se utopiš, pomeni, da si se potopil in pole utopil. Riba pa gre na kopno, kaj se pole okopni, ali... Ne vem, nismo slavistični kanal, smo gaming kanal, tako da... No, sorry, igričarski kanal, da bomo bolj slovensko korektni. Dej mi zdaj svoje luske. O ja, vse luske. Zlomil bom vse čopiče na tebi, tako kot dober slikar. Otle mu ena naravno izpadla zgleda, torej to se da zgoditi. Evo, upam, da te to ne preveč boli. Mislim, nekaj pritožuje se, ne, no. Bi si mislil tudi, da bo rad upočasi nag, če mu vse luske opilim. Ma ne, je kar trooper ta, gospod. Lej ga, 37 lusk. Ja, evo. Dobro, da sem naredil ta signalni stolp z buč, če ne bi se že zgubil. Ok, najdli smo eno polovico tega, kar rabimo za ta nove volke in njihov oklep. Najdli smo namreč pasovce, ki so zrihtali luske za oklep. Zdaj samo ta nove volkove je treba najti. O, spet sem rekel besedo volk, treba srknuti. Vodo seveda, da se ne zbotimo. Koliko čopičo lahko naredim še? Mislim na 5, ker imam samo toliko peres. Kot 5 peres na detelca, ej! Ok, dajem zdaj čupče. Tako ja. In še preostanek premoga, evo, da naredim to v bakle, da si naredimo še malo placa, da ne imamo imeli palc še v inventarju. Gdje je sad ovaj armadilo? Pasavec! Bababababababab! Ne moreš se mi skrit, buraz! In mojim neusmiljenim bakrenim čopičom. Ja! Ja! Še enega imam. Ja! Ok, koliko imamo zdaj? Skoraj en stek lusk. O, čekaj, še en čopič imam. Bababababam. Bum bum bim bam. 61 lusk. Ni slabo. Še dve bi rabili, pa bi imeli za točno 9 volčjih oklepu. A čekaj, lahko še kaj narediš iz lusk? Mislim na samo volčji oklep. Vsaj zaenkrat je tako, lahko da bojo še kaj drugega dodali. Naredim zdaj vse buče nazaj, da bomo lahko naredili milijon bučnih pit in nahranili celo vas. Samo da jih bom sam pojedil, ne? Vas bo ostala lačna. In začne je padati dež. A ja, veš, tukaj je pa meja med biomi, ne? O ne, kako smo premočeni. Dež, groza. Stopiš neki metrov v levo. Aha, ni več dežja, smo v savani. O ne, zdaj bojo moje rjuhe premočene. Dej mi nazaj poslo, fuj. Najhujše je spati v mokrih oblekah ali pa na mokri posti, to je groza. Nekdo bo to zdaj vzel iz konteksta, že čutim. Okej, daj mi bakr do konca, ne, peč, ne, ovaj, tingi pa to tudi. In čudež, da imamo placa za vse, let's go. Gremo naprej iskati po tej savani, če najdemo kakšnega volka, ne vem koliko pogosto se spawnajo. In če se lahko spawnajo v vseh variacijah savanskih biomov. Zdaj smo trenutno v standardni savani, okej. A ja, če imam kamero tukaj, pa ne vidite, kaj piše na večini tega F3 zaslona. Ja, ima svoje pluse in minuse, I guess. A je to ovca? Ali je to volk? V ovči preobleki? Mislim, da je samo ovca. A ste vedeli, da ovca nima komovca? Ma pa če nekajšnjega naravnega lovca, ne? Naprimer, volkca, ne? Rap God. Bars. Okej, mogoče bo kakšen tukaj v bolj teh hribovitih savanah. Nisem siguren točno, kje se spawnajo, kot sem rekel. Sem pa tako 99% siguren, da se spawnajo tudi v savanskih biomih. Se mi zdaj pridejo v taki sorti, ko podobni tistim afriškim psom, veste, oni, ki so taki rumeno-rjavi z takimi bolj temnimi lisami in vzorci po telesu. Ki imajo bolj črn tak smrček in obraz in tako naprej. Drugače pa se mi zdi, da sem videl en gost, malo bolj naprej, proti, kaj je to, proti vzhodu. Ja, evo, tam je tudi gost. V gozdih se spawnajo taki kostanjevo rjavi volkovi, če se ne motim, tako da gremo tudi tja pogledat, če ne. Na Minecraft Wikiju piše, da bojo gozdni volkovi najpogostejši, kaj jih boš dubil, tako da. In tam je džungla. To zna biti zanimivo. Tudi v džungli se spawnajo, ampak v... enem določenem predelu džungli, ne vem, če v ta normalni džungli. V vsakem primeru pa... O, le, tam je tudi Dark Forest. Ja, mislim, da vam jaz tukaj kar sliku koordinate. Kadar bomo imeli elitro, ta kraj ne bo tako grozno daleč, ne. Če se bomo pač gdaj hotli vrniti sem. Daj mi ta bakur, če smo že tle. Pa železo.
Yes, yes, yes. Imam toliko železa, da bom lahko Iron Man. Oh, ja. In permog. Nem je permog. Še več permoga. Permog. Kaj je tam? Je tam lava ali... Zašto je svetlo? Ah, glow icon. Vidim, vidim. Bo kakšen woke. Kakšen woke. Ho, ho. Bom zdaj požvižgal v svojo namišljeno pasjo piščal. Evo, vi niste nič slišali, zato ker to frekvenco slišijo samo psi in volkovi, ne. Pa zato ker je tudi namišljena, ne. Da vidimo, če bo to pritegnilo pozornost od kakšnega štirinogega prijatla, takega, ki spada med zveri in ima dlako. Čebeli pan. A so čebele noter? Ne bi bilo nič proti, da ga poberemo. Imam silk touch na lopati. Čebelce, eno sem slišal, a je šla noter. Ne vem, dajmo to pobrat. Okej, okay. Minecraft bee nest. Zagotovo niso tri čebele noter, zato ker bi dobil achievement v nasprotnem primeru, ampak... Okej, okay, slišim zvoke od čebel in ne vidim jih, tako da sklepam, da je vsaj ena noter, tako da bom... I guess pobral to. In za bakar bomo naredili plac. Očitno z delovno mizo, upam, da je ne bomo več rabili, če ne so pa itak, da, easy nerdit. Še en čebeli pan. Sem dej... Total bee location, tam ima tri čebele noter. Yes, yes. Yes, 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 okej. Okay. Po nesreče sem dobil achievement in zdaj vemo, da imamo tri čebele s sabo, nice. Če bomo hoteli jih met na otoku, narediti čebelnico, ali čebelnjak, ko se reče, apiary, po angleško. Odoro, na koncu to kar produktivna epizoda, dosti bolj ko prejšnjo. Ovo je zombov. Kje je zdaj kak gost, v katerem se lahko spomnijo volkovi, ka mislim, da v Birch Forestu se ne morejo. In v ta temnem tudi, ne. Kakšen klač sem lih kar naredil, ej, po nesreče sem padel. Branko je zagotovo očaran nad tem, kar je videl. Razen tega dela, kjer je nehal dihati za sekundo, ker je šel ven z vode. No ja, se tisti padec me itak ne bi ubil, ne, ampak bi me pa malo bolel gležen, verjetno. Okej, okay. Kaj je tukaj? Tam naprej zgleda je mogoče medov celo, eden od mojih ljubših biomov. Dajmo iti spat najprej. Neč kaj, ku spanje na prostem. In vsi premočeni bomo, pa posla tudi, to ni lih fajn. Dobro, mislim, da če najdemo novega ljubljenčka ali ne v tej epizodi, v vsakem primeru bom šel pač proti domu in bomo v naslednji epizodi ali pa rudarili, ali pa šli kaj zgraditi lepega in naredili oklepe za tiste volkove, ki jih že imamo v domačene na otoku. Se boste vi lahko odločili, kaj točno hočete videti. A pa dobil sem eno idejo za short video, o tam je en ruined portal, se mi zdi. Dobil sem idejo za video short, v katerem bi gledal kaj... O moj bog, se res, listi so waterlogani, presneta reč. Evo, kje sem ostal? Aha, yes, ideja za video short. Kaj je najpomembnejši predmet v Minecraftu? To sem naredil tudi že eno slikovno anketo in večina jih je volila, da je elitra najuporabnejši predmet, oziroma najpomembnejši. Pol Jerry je rekel, da njemu se zdi, da je verjetno kramp. Jaz osebno bi rekel, da je delovna miza tudi v pogovoru, neka brez nje ne moreš tih toliko narediti. Ampak če gledamo tako, kaj je najbolj tak predmet, ki bi ga najmanj rad videl, da ga dajo ven z igrce, ne? Najbolj tak predmet, brez katerega ne bi mogel živeti v Minecraftu. Kaj se vam zdi? Meni iskreno je alpa elitra, alpa ender chest, oziroma sugar boxi, se ne morem lih odločiti, kjera od tega dvojega je bolj uporabno. Mimo grede se, kaj jaz to pobiram, če nimam nič placa. Če se ne znebimo. Peči, dajmo reči. Tle noter. Wow. Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. Pa zlata kocka tudi, stari moj. Dajmo jo spremeniti v inžote. S to postel bom koga razjezil, kar sem rekel inžot lihkar. Pa tle je tudi dovolj za še dva, tako da... Horuk. O, to je prvič, da sem pobral Crying Obsidian, zanimivo. A ga bom lahko tudi obdržal? To malo boli, ampak mislim, da bom skrinje mogel vršiti ven. Posla je preveč pomembna. Bum. Easy. Definitivno se nisem nič usral in sem imel vse pod kontrolo. Zdaj, ko sem prepotoval 5000 kock ali koliko, ne, me zanima, koliko imam zdaj za ta biom achievement, ki je sploh je. Adventuring time, ali ko se kliče, evo ga. 26 od 53, se pravi skoraj na polovici smo. Nice. Mogoče bomo tudi že čez polovico danes. Če si to ne zasluži lajka, pol ne vem, kaj si. Ne, tako je. Stisni lajk, če še nisi. Baje vas ful gleda YouTube na televiziji zadnje čase, tako da tam mogoče niso vsi lih prijavljeni v profil in niti ne morejo lajkat, ne vem. Ampak tisti, ki ste prijavljeni in lahko lajkate, prosim, stisnite lajk.
In pa, čakaj, kaj je še dobra marketing strategija? Ja, rečte še mami pa ateku, pa če imate brata, sestro, pa vsem sošolcem dejte reči, ja, dejmo razširiti besedo, pa po možnosti še babici rečte. Zdaj, ko sem to rekel, me prav zanima, če tako obstaja kakšna oseba, ki ima, ne vem, 70 plus let, ki redno gleda moj kanal, to bi bilo zelo zanimivo. Vem, da so kakšni, ki so tako 40 ali pa 50 let stari in gledajo moj kanal, tako če zdaj kakšen med njimi gleda, shout out, ne, hvala za podporo. Ampak, če pa kakšen, kaj tako 70 plus star gleda, to bi bilo pa tudi zanimivo vedeti. Mogoče kdo gleda s svojo babico ali pa detkom videe. V glavnem, vsem ta starejšim, hvala, da mi dvigate povprečje starosti gledalcev na kanalu. Med tem, ko sem blebetal o statistikah in lajkih, sem pršel v Spruce Forest z bolečim jagodičevjem, auč. Ampak tukaj se spomnijo ta oni beli psi, ne? Ja. O, tam pa je normalen gost. O ja, Mimo grede, sploh nisem niti enega volka videl danes, niti v tem Spruce biomu. Niti oni ta stari beli me niso prišli trolat spet. Se me prav vsi izogibajo danes, kaj je zdi to? Ha! Čovn za 2 metra! Ven čovna! Pum! Dejansko bi bilo hitreje, če bi samo splavil, zato ker sem rabil še čas za uničiti čovn in to. Ale to, dosti čebeljih gnezd vidim. Oh, kosti! Yes! To je oni kostanjev volk! Oh, leko je prekrasen! Prekrasen, stari! Ok, prosim reči, da boš zadovoljen z 28-imi. Bom srknul neke vode za srečo. Ok. Ne mi zbežat, bro. 1, 2, 3, 4. Ojoj. 5! Tam je še en! Ole, ovce so ubijali. O, cela družina jih je, 4 so. 3, 4, 5. Oba sta rabila po 5 kosti, zanimivo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ti si pa požrešen. Kaj je Brolih kar pojedel 18 kosti in me še vedno nima rad. Izbirčen gizdalin. Dobro, vsaj 2 smo dobili, tak da. No in oni so se mastili z ovcami, vidim. Kruto. O, in zdaj bi rad moj zrezek, a? To pride. To prije kasneje. Ne mi vse to meso, I guess. In... ja, mislim, da bom naredil belovno mizo. In naredil za oba dva oklep. Zato, kar res nočem, da se ima kaj zgodi na poti domov. Ta oklep jih naredi full OP. Kje je zdaj to drugi, evo ga. Zgledajo pol malo neumno, kuda imajo eno veliko feto salame na sebi. Kaj pol kaj je point tega, da imajo nove barve in skine. Aha, ja, zate nebo, sorry. Nisi hotel jest, ne? Ali si ti en drugi? Nisi hotel kosti, hočeš pa polnomastno ovče meso, ovče vino, jagnetina, ko se ji reče. A se z tega da narediti barvil? Ja, seveda se da, pa kruza. Nemo najti kakšno rožico, pa pobarvat... A se da oklep pobarvat? Čakaj, a bi ga rabil pobarvat, prejen sem ga dal na njega? Samo malo. Ojoj, a se, mislim, da se ga ne da dat dol. Da se nisem jaz zdaj malček zasral, je? Ali lahko pobarvaš oklep in ovratnico, kadar sta že na volku? Ali bo pobarvalo samo ovratnico lahko? To nisem poskušal, nažalost, ker sem zelo pameten. Olej, tam je še ena vas. Dobro, bo en dubu... I guess modro. Da vidimo zdaj trenutek resnice. Aha, okej. Pobarvalo mu je ovratnico. Oklep pa mislim, da ne bo šlo, ne? Kaj pa ti, rumeno? Ja, ovratnica se je pobarvala. Jajks. V bistvu mi malo bolj lepo zgleda rdeča. V kombinaciji z oklepom, tako da. Nemo spet spati na prostem. Mimo grede, zdaj s temi volčimi oklepi so ful težki za jih ubiti, psi, volkovi. Ne, a vi rajši rečete volkovi ali psi v Minecraftu? Prosprav se mi zdaj, kadar niso vdomačeni, se reče volk in kadar so vdomačeni, se reče pes. V kodi od igrce. Na vem. Ampak zdaj se vamo domov vrnili z ribo brankotom, 3 čebelami in 2 volkovoma. Ali psoma, kuškoma. 4-nožnima, dlakavima, sopihajočima, lajajočima prijatelja. Prijateljema, sorry. Spreganje, težka zadeva, težka. Slovenščina je težek jezik.
Slovenija zelo težka. Kaj mi še delamo tle? Mislim, da se lahko obrnemo in gremo domov. Dom je proti zahodu, vzhodu, se opravičujem. Stranine baš, še ena šipka točka, denkota. Če bi imel povodec, bi tudi kakšnega osla ali pa konja odomačil, ka sedlo mamu, ne. Ampak brez povodca je ful preveč dela za ga pripeljati domu. Ka mislim, da bomo na tem ostali. Nobene puščave nisem najdel žal. Bi bilo fajn dobiti kakšno kamelo. Upam, da je kakšna puščava bolj blizu spona. Ampak lej, sem vesel s tem, kar imamo. A ja, in lihkar sem se spomnil, da lahko tudi parimo volkove, tako da... Če ne obstaja način za prebarvati oklep, kadar je že gor na psu, pol bo... Bomo pa jih sparili ta dva in mladičku dali oklep. Ali mogoče je treba počakati, da zrase, preden lahko daš oklep na njega, ne vem. V glavnem sem dokaj siguren, da se oklep da pobarvati. Ampak očitno, kadar ga imaš še v inventarju. Noro, mislim, da bom jaz tukaj počasi kar zaključil ta video in v naslednji epizodi bomo že takoj doma na začetku, bom pač off-camera šel domov. Ne vem, zakaj sem navednice naredil, ker dejansko bom šel peš, ne bom nič goljufal. In zdaj bomo dejansko tudi svoje psičke lahko sabo peljali na avanture, zato ker jih je dosti težje ubiti, kot je bilo nekoč, sploh z oklepom. Nekoč je bilo tako, da če si volka pelil sabo na avanturo, ne, en kreper je bil dovolj, da si ostal brez prijatla, ne. Ampak zdaj so drugačni dnevi. Vse smo začeli hraniti s kevlarjem, tako da zdaj lahko utrpijo hude škode in preživijo, kot da ni bilo nič. Ih eksplozija samo malo požgečka po trebuhu. Zdaj že nabran, verjetno so vsi že klikani dol z videa, že takrat, ko sem rekel, da ga bom počasi zaključil. Tako da, če ste uživali, stisnite like. 1000 lajkov in tako naprej, ne. Kot pač ja, čez to smo že šli. Naročite se, zvončka stisnite za dobiti obvestila za nove videe, ne. Ka ba je, ni dovolj, če si samo naročen dan danes, YouTube je malo sfrkan v glavi. Če hočeš še bolj podpirati, lahko tudi član postaneš, če res hočeš, ne bom nobenega silu. Pa merch braskot.si, brvh, skuad.si. In se vidimo naslednjič, lepo se mejte in solato pojejte. Marios.